Hej, folk! Ta video sponzorira en od mojih najbolj zvestih podpornikov, Uvi. Prihaja Black Friday, zato imajo nore popuste na stole, tipkovnice, miške, slušalke, še kaj verjetno. In to do 60%. 60%! Več kot polovico ti šenkajo! Oziroma čaki, na ene izdelke celo več kot 60%. Je to mogoče napaka, so samo po narodi vnesli in niso opazili? Sej niste taki, da bi se tega okoristili, ne? In kupovali stvari, ki so po narodi znižane še bolj, kot bi mogle biti. Ne, moji feni vem, da kaj takega ne bi naredili. Vi boste lepo počakali, da dvignejo cene nazaj gor, vem, ker vi ste fair. V glavnem podprite Uvi, ker oni podpirajo mene že leta. Tudi tako, dobesedno. In če oni podpirajo mene in vi podprete njih, potem ste v bistvu sponsor tega videa vi. O, hvala! No, zdaj pa pejmo kar na video. In sicer danes si bomo pogledali eno in edino Tjašo Dorelaj. Tjaša je medij in orakel. Zadnje čase dela zgleda vsebine bolj v angleščini, ker se je odločila malo poskusiti srečo na tujih trgih, ampak zlata doba njene ustvarjalnosti je pa bila nekje eno leto nazaj, ko je na kar nekem kauču snemala videe, kot je recimo tale biser. Ko si tečna, draga ženska, takrat naredi to vajo, primi svoje prsi in jih stresi. Mimo grede, če si moški in bi rad bil malo manj živčen, lahko tudi en drug del svojega telesa primeš in ga streseš. Stresi jih za eno minuto. Upam, da zdaj ne bo Instagram banal tegale mojega videa zaradi tega, ker sem tresla svoje joški za tukajle javno, ampak upam, da sem pridobila tvojo pozornost. O, ja, si. Spoštovanje mogoče ne, ampak pozornost imaš pa 100%, kar nadaljuj. Kadar smo tečne, moramo stresti to tečno energijo ven iz svojega sistema. In ko treseš joškice, pomaga. Ja, temeljita ugotovitev na kakšni študiji joškologije ali s kje si jo potegnila. Je kar malo testirala počet stvari različnim delom telesa, preden je prišla do tega, ali kaj? Ne, si porivati prst v uho ne pomaga. Mogoče? Če ne moraš na javnem mestu tresti joškic, pa pojdi na WC pa tam stresi joškice. In če si moški, ki gledaš ta video, povej ta na svet svoji ženski, bo manjkrat tečna. Si misliš, da dejansko rečeš svoji punci ali ženi, ko se kregate? Ej, srce, danes si pa bolj tečna kot tvoja mati. Dej pej si te joške nekam stres, da se malo pomiriš. To bo pomagalo, ja. To bo odlično vplivalo na potek vašega pogovora, obljubim. Tjašini nasveti so nekaj preprosto fenomenalnega in ima enega za vsako priložnost. Imam dva nasveta za uspešen zmenek. Če si ženska, je tvoja naloga, da ko si na zmenku, se s pozornostjo prestaviš v svojo nožnico in jo stiskaš. Kako, prosim? Ko si na zmenku, stiskaj svojo nožnico in boš videla, kaj se bo zgodilo. Misliš, poleg tega, da bo folk gledal, zakaj delaš neke čudne face pri večerji? Če si pa moški, je pa tvoja naloga, da presenetiš svojo žensko na tak način. Da kaj? I ti stisneš nožnico? Grab by the pussy. Da prideš blizu nje in malo zabrundaš. Saj vem, smešni nasveti, ampak 100% držajo. Poskusi in mi poročaj, kako ti bo šlo. 1000%! Zakaj bi se na zmenkih pogovarjali in spoznavali, če lahko brundamo in krčimo genitalije kot kakšne gozdne živali? Stiskaj mala. Enkrat sem spraševala duhovno vodstvo, da naj mi pomaga manifestirati moje želje in oglasila se je boginja jemanja. Ona je boginja uresničevanja želja. Če ti tako rečeš? In je rekla, Tjaša, poglej, na listak napiši svojo željo in jo nesi do tekoče vode. In jo odvrzi. Če jo bom odplaknila, torej če bo voda odplaknila tvojo željo, potem bom tvojo željo uresničila. Če pa ne bom odplaknila listka, potem pa želje ni v skladu s tabo in jo moraš zamenjati. Želje so zgleda kot WC školjke. Če ne odplaknijo, jih moraš zamenjati. In seveda sem takoj to poskusila, dala eno tako veliko željo na moj listek in voda je odplaknila željo. In čez dobesedno 20 minut se je želja uresničila. Čez 20 minut?
Kaj je bila ta njena velika želja, da se je lahko tako hitro zgodila, ne štekam? Kaj je bilo? Ful si želim, da bi prišel avtobus. No, moramo priznati, da včasih pa je Manja ne odplakne listka. In to se mi je zgodilo enkrat na Kreti, na morju, valovi so bili veliki, sem mi rekla, zagotovo mi bo uresničila željo, napisala željo na listek, vrgla v morje in mi morje vrglo nazaj listek v obraz. Kot prvo, morje ni tekoča voda. Mogoče naslednjič napiši na listek, da bi rada dosegla razgledanost osnovnošolca. In kot drugo, to je potem najbolj easy sistem za hekanje želj na svetu. Samo pejdi na en most sredi neke velike reke in ni šans v vesolju, da ti voda ne bi odplaknila listka. Mislim, res ni težko. Kaj se samo meni zdi, ali je ta jemanja malo glupa? A se ti kdaj zgodi, da imaš občutek, da nisi slišan? Da govoriš ljubljeni osebi nekaj in ta oseba sploh ne sliši to, kar govoriš? Ne, mogoče zato, ker mojim bližnjim ne morim z nekimi čudnimi nasveti in boginjami in me ne rabijo ignorirati. Zdaj imam nasvet zate. Naslednjič, ko boš komuniciral z ljubljeno osebo, se postavi na njeno levo stran. To pomeni, da je oseba na tvoji desni. Na tak način bo energija lažje tekla in boš posledično bolj slišan. Ja, mogoče lahko tudi probaš ugotoviti, zakaj se nekdo dela, da te ne sliši, ampak kaj pa vem, jaz sem samo komik. Drugače pa glejte, zaprobat je. Ej, lajkajte ta video! Najboljše pri teh nasvetih pa mi je, ko so nekaj čisto enostavnega in samoumevnega, ampak ona jih pa predstavi, kot da so neko najbolj globoko razodetje celega vesolja. Povabim te, da tedaj, ko imaš pred seboj pomembno odločitev, da si daš vsaj 3 dni časa za odločitev. Prvi dan boš nagnjen v eno stran. Drugi dan bo ideja tvojega uma, kaj pa če bi raje naredil to. Tretji dan pa se bodo energije stabilizirale in boš imel jasnost, katera od teh izbir je zate najboljša. Po posvetu z vsemi božanstvi in vrhovnimi vodjami je torej njen nasvet, ko imaš kakšno težko odločitev, malo premisli. Še dobro, da ženska obvlada to stabilizacijo energije in vse ostalo, ker kaj takega in noben drug ne bi znal predlagati. Draga ženska, tale nasvet je zate. Če si želiš, da bi od svojega moškega večkrat prejela to, kar si želiš... Okej, mogoče me je to zmotilo samo zato, ker sem bil programer, ampak ta stavek je fenomenalen. Če želiš, da bi od svojega moškega prejela to, kar si želiš. Tukaj je to, kar si ženska želi, da bi od svojega moškega prejela to, kar si ona želi. Ampak to, kar si ona želi, je, da bi od svojega moškega prejela to, kar si ona želi. In kaj si želi? Da bi od svojega moškega prejela to, kar si ona želi. To je rekurzivni klic, ki bo samega sebe klical v neskončnost. Kako je to ratalo? Veš, da je teksta za ta video ni spisal ChatGPT, ker bi eksplodiral. Potem je nujno, da ne ukazuješ njemu, kaj naj naredi, ampak se izraziš drugače. Reci, jaz si želim. In potem povej, kaj si želiš. Wow, hočeš reči, da ljudje ne marajo, ko jim ukazuješ? Neverjetno, kaj vse ti te boginje povejo. Mogoče zato ljudje niso toliko navdušeni, ko pridem do njih na ulici. Povej, koliko je ura! Če ti uživaš v svojem delu, to bogati življenje vseh ljudi, katerih se tvoje delo dotakne. Če pa ne uživaš, potem ga pa ne bogati. A res, ali kaj? To, da ti je tvoja služba všeč, je dobra stvar. Wow, to je res tisto mind-blowing. Pa tudi kakšne opcije da folku zaglasovati zraven. Oh, rabil sem tole zdaj, ali pa se popolnoma strinjam. Kaj si mislite, ljudje? Imam prav ali imam prav? In če ne uživaš v stvari, katero počneš, potem jo pač nehaj početi, ker s tem ne doprinašaš v svet. Pa ne glede na to, kaj delaš. Ja, nič ne doprinašaš svetu z opravili, ki ti ne dajo direktnega užitka. Se ne zabavaš v učenju za izpite? Pusti faks. Ne uživaš v odnašanju smeti ven? Naj se nabirajo. Te ne zabava brisati rit na WC-ju? Če pa v eni stvari uživaš, potem pa pet pa delej to še več. Ja, dobra novica za junkije zgleda. Končno nekdo, ki koristi družbi. Ko zboliš, takrat ti na pomoč priskoči na dangel Rafael.
Hitreje se boš pozdravil, boljše se boš počutil, krati pa ti bo pomagal tudi v prihodnosti, da bodo tvoje navade veliko bolj zdrave in morda posledično ne boš nikoli več zbolel. Kar nikoli več ne boš zbolel v življenju. Umrl boš čisto 100% zdrav ali pa živel za vedno. Morda. Nikoli ni rekla definitivno, kupite njene karte pa bomo videli. Drugače pri teh kartah je neverjetno, kako močne učinke imajo, pa tudi kako raznolike. Če imaš pred seboj en pomemben izpit ali pa nek pomemben nastop, katerega želiš opraviti super, potem vzemi s seboj orakelsko karto Nadangela Uriela. Uriel je vodnik, ki nas postavlja v našo moč in nam pomaga, da smo v življenju uspešni in da dosežemo cilje, ki smo si jih zastavili. A veš, včasih v življenju enostavno potrebuješ fokus. Ko se nekaj učiš, ko imaš nek nastop ali pa želiš doseči svoj cilj in takrat moraš sodelovati z boginjo Ateno. Pač dobesedno iste stvari je naštela tukaj za Ateno in Uriela. Komaj se je potrudila, da je malo drugače jih povedala. Da ne omenjamo tega, da Atena in Uriel so iz drugačnih mitologij in ne morejo obstajati oba hkrati, ampak okej. Lahko jaz izdam še mojo karto, svetega Mariela. Mariel pomaga z močjo, da boste imeli moč študirati za kakšno pomembno študijsko zadevo. Ali pa, če imate kakšen govor v javnosti. In če so kakšne zadeve, ki bi jih mogli narediti, pa da jih naredite v glavnem. Ko dobiš plačo, si nekaj kupi. Prav tisti dan, ko dobiš plačo, kajti to bo aktiviralo še več obilja v tvojem življenju. Lahko je ena majhna stvar, ni važno, ampak podari si nekaj s svojim denarjem prvi dan, ko dobiš plačo. Kako je to genialna marketinška poteza, jaz ne morem verjeti. Prvo kaže tem njenim sledilcem te svoje karte ves čas in potem... Ej, imaš finančne težave, veš, kaj ti bo prineslo še več obilja. Da kar neki kupiš, sploh ne rabiš razmišljati kaj, samo pejdi in kupi prvo stvar, ki ti pride na pamet. Samo kupi, gremo, kupi, zdaj, kupi. Kdor ne kupi, bo reven in nočeš biti reven, ne, potem pa kupi, gremo. Koliko ti more biti vseeno za tvoje sledilce, da jim probaš ob vsaki priliki nekaj prodati, to je pa tudi neverjetno. Edino napako, ki je tukaj naredila, je, da je rekla kupi nekaj svojim denarjem, ko dobiš plačo. Mislim, kot da njena publika hodi v službo. To so zdolgočasene ženske, ki sedijo doma in se jim zdi lepo, da se je malo nasmejala. Če bi po drugi strani rekla kupi nekaj, ko pride penzija ali sociala, kačing... In to se bojim, da je ves čas, ki ga imamo za danes. Čeprav po pravici povedano, imam še ful stvari za pokomentirati o Tjaši. Tako da, če bi radi videli še drugi del, mogoče stisnite like, pa bom razmislil. Vsekakor pa se naročite na moj kanal, da ne boste zamudili, če karkoli novega objavim. Prihaja tudi nova serija recenzij, ki sem jo naredil z A1 in bi mogla biti mojim fenom kar zabavna. In to je to. Ajde, folk, se čujemo. Čau!